Pozdravljeni, moje ime je Tomaž Gorec. V današnjem videu vam bom predstavil, kako lahko na enostavnen in cenovno ugoden način pridete do lastne spletne strani. V današnjem času lahko dobite zelo uporabno in lepo spletno stran za zelo, zelo, zelo nizko ceno. Govorimo samo v nekaj 10 evrov. Seveda je tukaj pogoj, da se sami naučite nekaterih stvari, da sami dodajete vsebino na spletno stran in tudi to, da znate neke osnovne zadeve sami narediti. Zdaj, za vse to obstajajo na internetu navodila, tako da če ste vsaj malo iznajdljivi, vam to ne bo predstavljalo nikakršnega problema. Za začetek naj povem, da danes so že vse rešitve narejene. Da v današnjem času se spletne strani ne dela tako, da bi se to programiralo od začetka pa do konca in da bi to en programer rabil, ne vem, en mesec, dva, tri ali celo pet. Danes so že vse rešitve narejene, potrebna je samo inštalacija. Rečemo, par teh platform, ki omogočajo, da pridete absolutno brezplačno do svoje spletne strani, so WordPress, Joomla, Wix, SimpleSite in še kar nekaj takih platform je, ki to omogočajo. Danes bomo govorili predvsem o WordPressu, ker WordPress je najbolj razširjena skripta na svetu, uporabljajo več kot 25% vseh spletnih strani je narejeno na WordPressu. Jaz vam lahko iz lastnih izkušenj povem, da v našem podjetju smo naredili popolnoma profesionalne spletne strani na WordPressu za podjetja, ki imajo, ne vem, 100 zaposlenih, tako da domisel, če nekaj zaston ali zelo poceni, da ni v redu. V nekaterih primerih je tako, ampak kar se pa tiče izdelave spletne strani, pa vam lahko za zagotovostjo trdim, da ni tako. Rečemo en primer take spletne strani, ki smo jo naredili na WordPressu, ki je zelo lepa, profesionalna, je spletna stran za podjetje Gašper Okna. Če pač koga zanima, kako to izgleda, naj v Google piše Gašper Okna, pa bo videl to spletno stran. Ta spletna stran je narejena na WordPressu. Kot sem že omenil, do spletne strani lahko pridete zelo, zelo, zelo poceni. Ampak se boste pa mogli naučiti nekatere stvari. Kot sem rekel, danes bomo govorili o izdelavi spletne strani na WordPressu. To je najbolj razširjena skripta na svetu. Več kot 25% spletnih strani je na WordPressu. Zdaj, to je tudi skripta, s katero postavljamo največ spletnih strani v našem podjetju, jo najbolje poznamo, imamo z njo veliko izkušenj, seveda poznamo tudi druge platforme, ampak nam osebno je WordPress daleč, daleč najboljši. Rečemo, to platformo lahko dobite celo popolnoma brezplačno. Nič vam ni treba plačati, na spletni strani od WordPressa jo dobite, jo inštalirate, in to je to. Nobenemu niste nič dolžni in imate popolnoma brezplačno spletno stran. Seveda, plačati morate registracijo domene in urediti si morate gostovanje. Ampak to je strošek nekih 35 evrov na leto. Vsaj tako ceno imamo v našem podjetju, kako imajo druge, pa čisto točno ne vem. Verjeten je tudi kdo cenejši, verjeten so pa tudi dražji. Ko si inštalirate ta spletno stran na WordPressu, si potem nasleden korak je, da si izberete temo, se pravi dizajn. Teh dizajnov imate na tisoče, na 10 tisoče jih imate na spletu in večina od njih lahko dobite popolnoma brezplačno. Obstajajo tudi plačljivi, stanejo ponavadi od 9 do maksimalno, ampak to je res maksimalno, $200, rečemo, to je približno 200 evrov. Večinoma takih lepih ozadij dizajnov pa stane tam od 29
do 59 dolarjev. Zakaj so te dizajni tako zelo poceni? To so profesionalni dizajni, ki jih delajo profesionalni dizajnerji. In to je res lep dizajn. Za tako poceni je pa zato, ker pač ta dizajn ne prodajo samo vam, ampak ga prodajo, ne vem, nekomu na Japonsko, nekomu v Ameriko, nekomu v Mehiko, nekomu v Južnoafriško republiko. Tako da oni ne prodajo samo en dizajn. Ampak to vas ne moti, da bi nekje še ena spletna stran obstajala, ki bi bila čist ista kot vaša. Čist ista tudi ne more biti, ker spletna stran izgled tudi sami za vsebino potem nekako, bi rekel, kreirate. Odvisno je, kakšne slike date in tako naprej. Do spletnih strani je, bi rekel, zelo podobnih, ki je na istem templateu narejenih, ampak nobena pa ni ista. Tako da to, da bi imeli isto spletno stran, kot ima nekdo drug, ta bojazen je čist odveč. Še ena prednost WordPressa je ta, da je zelo, zelo enostaven za urejanje. V našem podjetju smo vsaj 300 ljudi že izobrazili, da znajo samostojno urejati WordPress. Tako da, če ste vsaj malo doma za računalnikom, se pravi, da imate tisto osnovno znanje, ne mislim, pač, da imate neko programersko znanje ali pa da ste kaj tacga že delali, sem tako, da se za računalnikom znajdete, potem vam to zagotovo ne bo težko. Pri vsaki spletni strani je tudi zelo pomembno, da se spletna stran, ki imate, pojavlja visoko na Google. Naprimer, jaz pišem turističen vodič za otok Krk in če nekdo v Google piše otok Krk, se ta moja spletna stran pojavi na prvo mesto. Če kdo v Google piše optimizacija spletnih strani, se naša spletna stran pojavi na prvem mestu. Tudi če nekdo piše, ne vem, za ta mojo spletno stran otoku Krk, če piše, ne vem, samo Krk, se prav tako pojavim na prvem mestu, včasih na drugem. Če nekdo piše vreme Krk, apartmaji Baška, to se vse pojavimo med prvim petem zadetkom in to na koncu pomeni veliko obiska. Spletno stran pa seveda imate zato, da pač imate čim več obiska. Tudi če imate spletno trgovino, da nekaj prodajate ali pa da sam promovirate svoje izdelke ali storitve, je zelo važno, da na vašo spletno stran pridejo tisti, ki jih ta vsebina zanima. Rečemo, če se ukvarjate z parketarstvom, da polagate parket, potem, če nekdo v Google piše parketarstvo, je nujno, da se vaša spletna stran pojavi saj med prvimi desetimi zadetki. Če se ne bo, boste zelo težko dobili kakšnega kupca. Če pa boste na prvi strani Google, pa verjemite, da boste dobili veliko kupcev. In kot sem rekel, ravno ta WordPress je super spletna stran, je res narejena po vseh teh pravilih za optimizacijo spletnih strani in mi tu temu, da se za izdelavo spletnih strani ukvarjamo že več kot 10 let, do boljše zadeve za optimizacijo spletnih strani, kot je WordPress, nismo prišli. Tako da to je še en dodaten razlog, da se odločite za WordPress. Potem je za WordPress na voljo tudi na tisoče raznih dodatkov. Imate možnost, ne vem, vidite kje, da se vam odpre okno, ne vem, naročite se na naše e-novice, potem pri strani, ki je vidite, rečemo zadnje objave na Facebooku, potem to, da na stran daste tiste gumbe za socialno omrežje, da se lahko deli, da lahko ljudje ocenjujejo vaš prispevek, potem, da se vam pojavljajo najbolj brane novice, najbolj ocenjene novice. To so dodatki, ki jih večino v primeru dobite popolnoma brezplačno. Za WordPress seveda, ker za druge spletne strani, ker niso to razširjene, je tega veliko manj. Tako da skoraj vse, kar si zaželite, dobite. In to je v večini primerov brezplačno, če je pa nekaj potrebno plačati, so pa to zelo nizke cene, bom rekel, od 10 do maksimalno, ampak to je res maksimalno, 50 dolarjev. Na WordPressu je tudi možno imeti spletno trgovino in se zelo, zelo lepo
pregledno, hitro spletno trgovino se da na WordPressu narediti in tudi zelo enostavno. Namreč veliko napako delajo nekateri, ker hočejo, ima, ne vem, 100, 200 artiklov ali pa mogoče 1000 in on hoče najboljšo spletno trgovino in potem se odloči za en tak velik sistem, ki je zelo zakompliciran, potrebuje zelo, zelo dober strežnik, da zadeva hiter deluje, ker je glomazna in je več vseh podatkov in se bolj počasi nalaga. Pri WordPressu je pa ta spletna trgovina enostavna in zato se hiter nalaga, ampak to, kar sem rekel, enostavna, to ne pomeni, da nima kakšnih funkcij ali pa da je kaj slabše od tiste. Verjemite mi, čist dobra je, ampak rečmo, ni pa ta WordPress spletna trgovina, ne vem, primerna, če imate 10.000 izdelkov. Za vse do 500 do 1000 izdelkov je pa to zelo, zelo, zelo super rešitev. Preden začnete z izdelavo spletnih strani, vam priporočam, da najprej naredite analizo ključnih besed. Analiza ključnih besed je to, da ne vem, da preverite, koliko se te besede, ki so povezane z temo vaše spletne stranjo, iščejo v Googlu. Naprimer, če boste vi pisali o hujšanju, če bo ta glavna tema vaše spletne strani hujšanje, preverite, koliko se v Googlu išče hujšanje, koliko se išče, kako shujšati, koliko shujševalna dieta in tako naprej. Naprimer, če boste prodajali avtogume, potem bi pri tej analizi ključnih besed videli, da se gume išče zelo, zelo veliko krat na mesec, v mesecu novembru, ko je treba letne gume zamenjati za zimske, se išče celo večkrat kot 30.000 krat na mesec, tako da v takem primeru lahko razmišljate, je zelo pametno razmišljati, da daste domeno po ključni besedi, rečemo gume.si. Žal je ta domena že zasedena, ker pač pri domenah je tako, da tisti, ki jo prvi registrira, od tistega je. Tako da teh boljših domen je večinoma so zasedene, ampak zdaj, če imate kakšen bolj tak specifičen posel, se pa še najdejo domene, ki so proste. Ne? Tudi rečemo, če ni proste, ne vem, hujšanje.si ali pa hujšanje.com, pa mogoče vzamete hujšanje.info. Sej verjetno, da je tudi ta zasedena, ampak sem kot primer. Ime domene lahko tudi zberete kot, ne vem, če imate svoj osebni blog, ponavadi jaz priporočam, da je ime priimek, ker od vsakega ime priimek je blagovna znamka in zakaj ne bi imeli svoj blog po imenu in priimku. Če pa imate neko spletno trgovino ali ne vem, se pa tudi pač lahko si izmislite neki, ne vem, neki ime, ne vem, za prodajo gum, bi bilo, ne vem, primer lahko gumko ali nekaj podobnega. Tako da tukaj je stvar vas, kaj boste izbrali. Je pa tako, katere domene so proste, lahko preverite na naši spletni strani zaslužek.org. Spodaj pod tem videom imate tudi link do te strani, kjer lahko preverjate, ali je domena prosta ali ni. Nekateri zmotno mislijo, da če v spletne, če gor v brskalniku piše gume.si primer, to dam sam primer, in da se nič ne pokaže, da je potem ta domena prosta. To ni tako. Lahko jo nekdo zakupil in jo ima nekako v rezervi, mogoče prodaja za velike denarje, to ne pomeni še, da je prosta. Ali je prosta, lahko preverite, sam na tisti spletni strani, mislim, več je teh spletnih strani, ampak od spodaj pod tem videom imate link do naše spletne strani, kjer lahko preverite, ali je domena prosta ali je zasedena. Ko imate domeno, potem morate urediti spletno gostovanje. To pomeni, to je nekje en računalnik, ki je priključen na omrežje in na tem računalniku je shranjena vaša spletna stran in zato pač ljudje lahko do nje dostopajo.
V Sloveniji obstaja ogromen podjetij, ki nudijo spletno gostovanje, tako da to vam ne bo težko najdeti. Greste v Google, upišete spletno gostovanje in jih boste najdel na stotine, na stotine. Potem, ko imate te dve stvari urejene, potem morate pa instalirati spletno stran. Zato je potrebno imeti nekaj znanja. Ni tako zelo težko, ampak če to niste še nikoli delali, boste težko znali in se vam je mogoče to se vam niti ne splača učiti, ker pač to potrebujete samo enkrat in potem nikoli več. Dobro, razen če imate željo, da se boste mogoče kdaj s tem biznisom ukvarjali, da boste izdelovali spletne strani, potem je mogoče pametno, da se tudi to naučite. Če zdaj ne znate inštalirati spletne strani, pač najdete nekoga, ki to zna. V našem podjetju smo tudi naredili eno res posebno akcijo, ker je cena res ugodna, za samo 60 evrov plus DDV vam registriramo domeno za eno leto, uredimo spletno gostovanje za eno leto in naredimo instalacijo spletne strani na WordPressu, kar vas stane samo 60 evrov pa pol. To pomeni vsako naslednjo leto, pa imate potem strošek 35 evrov za podaljšanje domene in gostovanja za eno leto. Zdaj pa, če kar pogledamo, rečemo praktičen primer, kako je WordPress res enostavno urejati. Lejte, bom jaz tukaj kar v Google pisal otok Krk. Lejte, to je ta moja spletna stran, kjer pišem turističen vodič za otok Krk. In vidite, ko sem pisal otok Krk, se pojavim na prvem mestu. In zato, ker se pojavim na prvem mestu, mojo spletno stran obišče zelo veliko ljudi. Nobeden ne gre iskat na drugo, tretjo, četrto in peto stran. To lahko sami po sebi vidite. V večini primerov najdete zadetke na prvi strani. In če ste prvi, imate toliko večjo možnost, da vas kliknejo. Temu se pravi optimizacija spletnih strani in to je zelo važno, da imate spletno stran narejeno tako, da se visoko pojavljate na Googlu in vse, kot sem pa že prej omenil, je pa WordPress po mojem mnenju najboljša platforma za to optimizacijo, tako da če uporabljate WordPress, boste veliko lažje prišli visoko na Googlu, kakor pa če uporabljate neko drugo platformo. No vidite, to je ta spletna stran za otok Krk in vidite tukaj, ko sem zdaj z miško, samo upišem to je, ki imam spletno stran že narejeno, za urejene, samo /wp-admin in kliknem Enter. In tukaj se samo logiram z uporabniškom imenom pa geslo, geslo imam že shranjeno in se prijavim. In boste videli, kako enostavno je dodati nov prispevek. Saj potem, ko imate narejeno spletno stranjo, vi ne boste to skozi nekaj spreminjali, pa ne vem kaj. Vi boste samo, v večinoma primerov, boste samo dodajali nove novičke, novo vsebino. In lejte, to lahko naredite čist na enostaven način. Lejte, tukaj smo zdaj na administracijskem območju WordPressa in lejte, greste samo v prispevki, vidite, imate tudi v slovenščini, samo greste tukaj, dodaj nov. In lejte, tukaj samo pišete naslov, rečemo, bomo mi dali test na novica. In vidite, tukaj spodaj pa pišemo besedilo. Se pravi, tukaj napišemo besedilo. Bom nekaj malo tako napisal, otok Krk leži na severu Jadrana.
Tako naprej. Rečemo, lejte, zdaj, če hočem slikico dodati, ne, rečemo, da bi hotel na začetku slikico imeti. Čisto enostavno. Lejte, sem tukaj dan, dodajte predstavnostne datoteke in grem te slikce, ki jih tukaj vidite, te so že naložene gor, lahko jih pa naložim iz računalnika in samo najdem neko. Pač se sprehodim po računalniku, če najdem iz 2015 eno slikico, evo, rečemo to, pa bom dal eno ležečo. Tole. In vidite, zdaj jo nalaga računalnik, seveda je treba malo počakati, da jo nanese, da jo naloži. Tudi ta slikca je direkt iz digitalca, tako da je zelo dolga. Boljše bi bilo, če bi jo prej skrajšal. Ampak zdaj za test nima veze, lahko tudi to damo, tako da bomo tole gor dali. Samo to, da vidite, kako to izgleda. Tukaj še malo bolj počasi traja, ker sem na brezžičnem internetu in je tudi malo slabši signal, ampak načeloma, če ste nekje doma, niti ni nujno, da ste na optiki, vam to zelo, zelo, zelo hitro naloži. Tako da to je ponavadi traja par sekund. Evo, zdaj je že skoraj naložilo. Evo, slikica je naložena. Zdaj sem samo to označil, da želim ta, da se pojavi, vstavi v prispevek in se nam bo zdaj slikica tukaj pojavila. Evo, malo počasi jo nalaga, ampak bo. Zdaj, tukajle, ves ta administracijsko območje je veliko bolj pregledno, kot kar tukaj pri meni vidite. To pa zato, ker jaz imam tukajle v manjšem oknu, ker to snemam in je pač tako, drugače to veliko bolj enostavno zgleda, kot kar je. Lejte, potem še, če pogledamo, rečemo, v drug zavihek, če pogledamo, otok Krk. Lejte, vidite, tukaj le, ko so novičke, vidite, to je pa tako imenovana prikazna slikca. In tudi to slikco moramo dati. In lejte, to pa damo, če gremo tukaj le malo gor, pa imamo tukaj prikazna slika. Nastavi prikazno sliko, samo kliknemo. Lejte, bom jaz za prikazno sliko, rečemo, bom tole dal, da še enkrat ne nanašam, samo nastavi prikazno sliko, evo, vidite, jo je dalo in to je to. Seveda, zdaj bi tukaj mogel malo več napisati ali karkoli, ampak jaz sem tukaj, da vam tole pokažem, kliknem objavi. In sedaj, če grem pogledat to spletno stran, pritisnem F5, da mi osveži, bi se tukajle na prvem mestu mogel pojaviti ta članek, ki bo pisal testna novica. Aha, vidite, pojavi se tukaj na tretjem mestu, to pa zato, ker imam nastavljeno, da so te dve novice vedno prve. Potem pa vsaka nova, ki je, se pa objavi tukaj. In vidite, testna novica piše tole, kar sem napisal, tale slikca, ki sem jo dal za prikazno slikco. In zdaj, če kliknem tole novičko, se bo pojavila tista slika, ki smo jo prej uploadali. Evo, tu je ta slikca, se pojavi in to, kar smo napisali. Tako da, vidite, zelo, zelo enostavno je za upravljati ta WordPress.
kakor sem že rekel, v našem podjetju smo to upravljati naučili več kot 300 ljudi. Tako da, če menite, da je to za vas pretežka naloga, sem prepričan, da se vas 99% moti, ker to je res enostavno in če ima nekdo željo, da se to nauči, se bo zelo, zelo hiter naučil. Mi smo že organizirali več delavnic, kjer smo ljudi učili, kako upravljati z WordPressom in v taki delavnici, ki je rečemo trajala nekih 7 ur, so se ljudje naučili vse. Res je, da je potem dobro, da to malo ponovijo, ko domov pridejo, da takoj ne pozabijo, ampak lejte, da se to naučiti in verjemite, da to res ni težko. Tako da, če pa vse in domislim, da je to vse pretežko za njega, pa nudimo individualna izobraževanja, kot sem rekel, organiziramo tudi delavnice, kjer ljudi učimo upravljati spletne strani. Kot sem že rekel, spletno stran smo upravljati naučili vse že 300 oseb in ni razloga, da tudi vas ne bi. Če je kdo zainteresiran, pišite na mail tomaz@afnagorec.si ali me pokličite na 040-555-666. Drugač pa še tukaj spodaj v videu je tudi povezava do spletne strani, kjer smo mi podrobno opisali, kako upravljati spletno stran na WordPressu. Tisti, ki se mu računalnik vsaj malo blizu in ima voljo, da se to nauči, se siguren nauči zelo hitro. Če vam jaz svoj primer povem, jaz sem se, še ko sem v srednjo šolo hodil, sem bil že računalniški navdušenec, jaz sem se ene 3 programske jezike naučil z knjig, takrat ni bilo interneta. Knjigo sem dobil, še večinoma so bile v angleščini, pa še angleščine nisem dobro znal, pa sem se naučil. Tudi potem, kasneje, sem se naučil CorelDraw-ja, to je program za oblikovanje, sem se ga čisto naučil z knjige, po knjigi sem šel, pa sem se ga naučil. To, kar smo pa mi naredili, ki najdete tukaj spodaj povezavo, to smo pa res naredili tako, da bo res vsakem vse jasno. In tega, ta tekst, kako upravljati WordPress, smo tudi upremili s slikam, s puščicam, točno kje morate klikniti, kaj klikniti, tako da preberte si to, pa boste že iz tega sklepali, da to res ni tako zelo težko. Če pa mislite, da je pretežko, vam pa lahko tudi individualno izobraževanje ponudimo ali pa se udeležite kakšne naše delavnice, pa boste to zagotovo znali. Tako da v tem kratkem videu o izdelavi spletnih strani bi bilo z moje strani vse. Lahko vam še povem, da imeti spletno stran je zelo super. Ljudje zvejo za vas, še posebej tisti, ki radi pišete, to govorim, če boste pisali svoj blog, ki radi pišete, boste videli, kaj vse super se vam bo začelo dogajati. Spoznavati boste začeli nove ljudi, ki imajo iste interese kot vi. In prav lušno je pisati, pa da to ljudje spremljajo in tako naprej. Seveda se pa tudi lahko lotite kakšnega posla na internetu. Cel kup jih je, tudi že webinarje sem imel na to temo, lahko pač pogledate malo moj YouTube kanal in boste videli, da so tudi videi na to temo in boste najdeli kakšno dobro poslovno priložnost. Jaz sem prepričan, da jih je na internetu na stotine. Mi, bom rekel, v našem podjetju kar veliko teh stvari izkoriščamo na razne načine, bi rekel, dobro zaslužimo s pomočjo interneta. Škoda, ker ni več časa, bi lahko še bistveno več stvari delali, ker
so res super, super priložnosti, ampak glejte, to je čist druga tema, tako da o tej temi kde drugič. Danes pa je bila tema izdelava spletnih strani, tako da to bi bilo z moje strani vse. Hvala za pozornost in se slišmo na kakšnem drugem webinarju ali videoposnetku ali kakorkoli že. Hvala in lep pozdrav.